do platforme lahko dostopate neposredno prek posebnega spletnega naslova, ki ga je vaš delodajalec objavil v internem pravilniku vaše organizacije, na uradni spletni strani, na intranetu ali preko drugih načinov obveščanja, ki jih uporabljate znotraj organizacije. Zdaj pa bomo pogledali na platformo, kako se uporablja. Za namene demonstracije bomo uporabili našo testno linijo, tako da vsi podatki, ki tukaj vidite, so fiktivni in ne bomo razkrivali nobenih občutljivih podatkov. Po dostopu do platforme torej oddate novo prijavo tako, da preprosto kliknite na oddaj prijavo. V nadaljevanju boste morali potrditi, da razumete, kaj se dogaja, da sprejemate politiko zasebnosti in se vam prikaže vprašalnik. Gre za poseben vprašalnik, ki ga je oblikoval Transparency International za prijave sumov korupcije. In kot lahko vidite, so določena polja obvezna, tista označena z rdečo zvezdico so obvezna, uvodni del je pa neobvezen, saj se lahko mirno odločite, da boste z prijavo oddali anonimno ali tudi razkrijete kakšen podatek, če tako želite. Se pravi, dajmo probati prijaviti, mislim, izpolniti, da vidite, kako zadeva deluje. Takole bomo na hitro šli čez, samo da še potem vidite, kako se zadeve nalagajo. Tako. Recimo, da podatkov nismo še z nikomer delili, da nas je strah povračilnih ukrepov in izvedeli smo o tej spletni platformi na spletni strani organizacije. Tukaj je potem prostor, če recimo niste našli ustreznega polja za izpolnitev svojih, ne vem, dodatnih razmišljanj. Tukaj je potem veliko prostora, da napišete svoje komentarje. In na koncu prijavnega obrazca lahko priložite tudi dokaze, mislim, datoteke z dokazili, pardon. Z njimi pa boste lahko podkrepili navedena dejstva. Pri nalaganju datotek morate upoštevati navodila glede metapodatkov, ki so objavljeni v posebnem videoposnetku. In preprosto, ko ste vse izpolnili in ste sigurni, da je to, kliknete na oddaj. In po oddaji prijave vam bo sistem generiral tole edinstveno 16-mestno kodo. Tako da je izrednega pomena, zelo dobro shraniti, da se boste lahko tudi v prihodnje ponovno prijavili na platformi. Naprimer, če boste želeli dopolniti prijavo, dodati kakšno dokazilo ali pa da si ogledate sporočila od zaupnika. Še enkrat bi poudarili, da je ta 16-mestna potrditvena koda edinstvena, strogo osebna in jo platforma generira samo enkrat. In to je sicer takrat, ko oddate prijavo. Zato si jo morate po prejemu kopirati, to lahko naredite tukaj, da kopirate v odložišče. Ali si jo preprosto prepišete ročno, saj gre za edini ključ, za dostop do oddane prijave. Niti vaš delodajalec, niti naša organizacija Transparency International nima ta dostopa do vaše kode in vam je ne bosta mogla zagotoviti, če jo izgubite. Se pravi, da če te 16-mestne kode ne boste shranili do svoje prijave, ne boste več morali dostopati in
prijavo boste morali oddati še enkrat. To ni zaradi tega, ker bi želeli platformo narediti uporabniško neprijazno, ampak preprosto zaradi vaše varnosti. Podatki, ki jih navajate v prijavi, so običajno zelo občutljivi, zato je platforma narejena tako, da ne bi prišlo do nezaželenega razkritja vpisanih podatkov.